Kar se tiče pozidav, ker prihajam tudi iz lokalnega nivoja in moram reči, da so se v Sloveniji poslovne cone največkrat umeščale v prostor kar 4, 5, 6 let nazaj, v času velike konjunkture, v času, ko je na nek način bilo prepričanje, da se bo praktično vse, kar je ravnega, pozidalo, da bodo tam investitorji. Mislim, da je potrebno v Sloveniji danes narediti jasen prerez stanja, koliko je takšnih poslovnih con v prostor umeščenih, koliko teh je pravzaprav potrebnih, kajti ni potrebno, da so poslovne cone, obrtne cone v vsakem malce večjem središču, ampak mislim, da je potrebno pristopiti k enemu dolgoročnejšemu prostorskemu planiranju, kjer se bodo funkcije gospodarske dejavnosti, trgovske dejavnosti, poselitve in pa seveda vse ostale od kmetijske, okoljske porazdelili in umestili v prostor. Sam zagotovo ne bom slovel po tistem, da bo te poslovne cone enostavno umeščati v prostor, ko pa bo narejena točna analiza, koliko je teh prostorov, bomo videli, da imamo največ planiranih in umeščenih v prostor za naslednjih 50 let več kot dovolj. Mislim pa, da mora biti nova usmeritev v to smer, da pogledamo to, kar je bilo v preteklosti že pozidanega, pa danes sameva in mislim, da je potrebno dolgoročno iti v sanacijo teh degradiranih območjih in ta prostor ponovno uporabiti tako v stanovanskem delu, kakor tudi poslovnem, kajti mislim, da imamo mi tega fonda zaenkrat že več kot dovolj, premalo smo posvečali rekultivacije, revitalizacije obstoječih, ampak smo z lahkoto posegali po novih površin. Ampak prostorsko načrtovanje ni v vaši pristojnosti, to boste potem težko, nimate mehanizma za nekako varovanje okolja, zemljišč? Prostorsko načrtovanje ni v pristojnosti ministrstva za prostor, se pravi v infrastrukturi, ampak je domena številnih soglasodajalcev. Eden zelo ključnih je tudi ministrstvo za kmetijstvo in okolje, v katerem so takšna soglasja, ki zagotovo morajo biti v doglednem času izdana, nikakor pa niso soglasja, ki bi jih lahko nekdo obšel in bi prosto lahko planiral. A še to, kje bo sedež zdaj ministrstva za kmetijstvo in okolje? To četrtko veseje vlade, verjamem, da boste več vedeli. Še vprašanje, sicer hvala lepa za vaš obisk. Hvala lepa.